Še lokacija na Prešernovi ulici 22. Nekdanja kuhinja. Za kar dokaj zelenim razgledom na parkirišče in balkonom. Iz kuhinje gremo nazaj na hodnik. Spalnica. Očitno znova zelo potrebno celovite obnove. Manjša soba. Z oknom, iz katerega svetloba prihaja preko balkona. In še ostanek staromeščanskega pridiha. Ena soba. In še druga soba. Še druga enota na Cankarjevi ulici 14, 86 kvadratov velika oziroma bivalnega dela je 73 kvadratnih metrov. Postopimo. Predprostor, zelo zanimivo, kar takoj kopalnica in tuš brez vrat. Kaj se skriva za temi vrati? Aha, WC, vsaj tu je nekaj zasebnosti. Razgled imamo na dvorišče. Sicer tukaj parkira avtomobil, ampak verjetno imajo stanovalci zagotovljeno kako parkirišče. Gremo dalje. Takšno zelo prehodno stanovanje, povezano brez posebnih ločenih prostorov, razen takšnih malih kamric, kot je tale shramba. Še nekaj ostankov prejšnjih najemnikov. Pa gremo še verjetno v zadnjo sobo. Niti ne. Še se nadaljuje. Tako da tukaj je najlepši del stanovanja, velike sobe. In še zadnja soba se nam odpira. Tu smo pa zopet potem na cestni strani. Tole razgled na Cankarjevo seveda. To je lokacija Cankarjeva 14, hodniški prostori. Vstopamo v stanovanje. Elektrike ni. Kopalnica. Soba. Stari podboji, še v dokaj dobrem stanju. Naslednja soba, pogled na ulico. To je velika soba. Vstopamo nazaj v kuhinjo in to je to primerno za par ali mlado družino. Ne, če se počepka. Soba svojih 30 let, pa zrezi ne stane. Ja.